nismo za volitve zato, ker bi nam bil všeč rezultat volitev, ampak zato, ker pač vemo, da boljše rešitve, kot so volitve, bolj demokratične, ni. Ne? Vse druge rešitve, ki nam lahko padejo na pamet, so slabše. Recimo, če bi zdaj sledil tej logiki, potem bi lahko rekel, v redu, pa dajmo volitve enostavno odpovedati, a ne? Pa ustanovimo neko komisijo nekih modrih ljudi, ki bo vsake dve leti ocenila, ali v Sloveniji že obstaja sprejemljiva politična alternativa. In šele potem, ko bi recimo te modrice gotovili, da zdaj pa alternativa je, takrat bi pa razpisali volitve. Če bi bilo to čez 10 let, bi bilo pa čez 10 let. Vmezme je pa približno to, kar imamo zdaj. To ni sprejemljivo, ne? To se pravi, treba enostavno tvegati z volitvami in upati na najboljše in se potem tudi angažirati v času kampanje na tak ali drugačen način.